pa je že boljši. Sam glih ponedeljek, ne? Pa takoj, tako ne znam. Akcija. Ja. Vse se je že v petek začel. Vse smo že vse napovedali. No, ne, sem z njo še ostale stvari. Mogoče še hujše, ampak okej. Okay. Aha, si to se pa komentiral v petek tale. To je. Aha, ampak okej. Hane, okay. Donos malo a si vidno? Ne. Ja, rekel, da je tam težava. Ja. Mogoče, ja. Mogoče lahko še. Lahko še, še. No, še, če bomo. Najprej to. Ja, najprej. Še koliko čakamo? Najprej, da so to gospa Bratušek, kako boste nepovezani poslanci glasovali v primeru zelo verjetnega torej predloga za razrešitev. Glejte, nismo se še dogovorili, kako bomo glasovali, je pa to po moji oceni stvar koalicije, da ji da ali ne da podpore. Mislim pa, da bi bistveno razbremenila vladajočo koalicijo, če bi gospa ministrica sama odstopila. Gre za sklep vlade, kot pravi gospod Cera, je tole kakla čez rob, da ni izpolnevala glede idrijskega rudnika. V vaši vladi ste že ta sklep sprejeli. Kaj pravite na to? Točno to. To je v bistvu sklep prejšnje vlade in jaz mislim, da je to res pika na i temu. Če bi pogledali, jaz mislim, da bi našli še kakšno ministrico ali ministra, ki sklepov vlade ne izvršuje. Tako da razlogi tičijo vse, ki je druge. Kje pa vaš mnenje? Od samega začetka je ministrica pravzaprav zelo nestrokovna, kritike so se vrstile od začetka, pa ne strani politike, ampak predvsem strani kulturnikov in stroke. Tako da jaz upam, da bo naslednja ministrica ali minister prihajal iz njihovih vrst in dobro poznal problematiko kulture. Pa Desusu se ne veselijo njenega verjetnega povratka, torej v poslanski skupini Desus in že se govori, da bi lahko prestopila k nepovezanim poslancem. Bi jo sprejeli? Očitno bo zdaj imel tudi Desus malček problemov znotraj svojih vrst, mogoče je nekaj mesecev nazaj užival v problemih v eni drugi poslanski skupini, se pa mi nismo sploh še pogovarjali o tem. Moral biti na udaru, po vašem mnenju, še kateri drugi minister, glede na dogajanje v NLB, SDH, kakšno? No, najprej bi moral biti na udaru gospod Jazbec, absolutno, po moji oceni celotna uprava SDH-ja in tako je za njo tudi celoten nadzorni svet SDH-ja, ki je imenoval tako nekompetentno upravo. Je pa minister za finance že v državnem zboru na moje poslansko vprašanje odgovoril, da je jasno, kdo bo ob fijasku v NLB-ju odgovarjal. Tisti, ki je nadzornike imenoval. Torej mislim, da sploh ni več vprašanje, da se dajemo, kdo je bolj odgovoren, ali Marko ali Mirko, odgovorna sta oba. Bi moral odstopiti gospod Kramec? Če ne bo uprava nadzornega sveta naredila tega, absolutno da. Katerega točno, da bomo jasni? Uprava SDH-ja, absolutno celotna, glede na to, da ne bi soglasno potrdil nadzornike. Več kot polovica nadzornikov, ki so jih predlagali, ni dobila soglasja dveh regulatorjev, Banke Slovenije in Evropske centralne banke, kar je, jaz mislim, popoln fijasko, škandalozno, kar je pa najhuje, ekstremno slabo za banko. Torej, SDH celotno bo odsločil, da mora odstopiti. Absolutno. Sicer pa minister Mramor. Minister Mramor, ampak to, da minister Mramor odstopi, ne bo rešilo problemov na SDH-ju. Tako da pri upravljanju z državnim premoženjem moral v koaliciji nekdo orn podariti po mizi in narediti red. Kako pa razumete Cerarjeve odzive na ta vprašanja? Popolno sprenevedanje, ne? On pravi, da ni vlada, da ni koalicija, zdaj je rekel, da ni SDH, jaz ne vem, kdo se z našim državnim premoženjem sploh ukvarja ali pa igra. Če ne bojo sami v vladi sprejeli te odgovornosti, kot vi pravite, da jo imajo pri tem, bi razmislili o interpelaciji zoper ministra Mramorja? Ampak še enkrat, tudi interpelacija ministra Mramorja stvari ne bo na SDH-ju spremenila. Bolj pomembno se mi zdi in v naši stranki, v zavezništvu, pripravljamo spremembo zakona o slovenskem državnem holdingu, kjer bomo državnemu zboru dali pravico in možnost, da predlaga odpoklic nadzornega sveta SDH in da seveda pol tudi sprejme. Zdaj je to v tem trenutku samo v rokah vlade, kar ni najbolje. Hvala. Hvala.
Zdravo. Zdravo, zdravo. Zdravo. Moje najbolj dobro znam je meni vseeno. Ne, samo vsi so že tam bili, pa najprej spod. Če so bili že vsi govorili. Kaj pa, če se kakšno vseeno hiše vidi v zadje? To je le gozdarstvo, lesarstvo. Pa morate se tako obrniti vseeno. Da je ministrica, ki si izjemno prizadeva za denar za kulturo. Kaj pravite danes, ko ste izvedeli za tale odstopu oziroma najverjetnejšo predlog razrešitvi? Sam sem gospod ministrico opazoval na seji vlade, ko sem videl, kako se bori za vsak eurocent, ki je v tem času premalo in dejansko bila je borka za več sredstev za kulturo in to mislim, da je moramo vsi v vlade pa tudi širše priznati. Sam se tudi zavedam, tudi ministri smo dolžni, da izvršujemo sklepe vlade. Sama poslanska skupina, tako smo se danes dogovorili, svojega mnenja ne bo dajala vnaprej. Kako se bo opredelila, v vsakem primeru pa želimo slišati argumente, torej naprej njene naše podpore ali ne podpore. Bi pa rad povedal, da ko opazujemo to dogajanje okoli ministrice Julijane Mlakar, mislimo, da je bistveno manj pomembno, kot je bilo dogajanje okoli nadzornika Ljubljanske banke. No. Tukaj je tudi gospod Han malo prej načel debato, pravi, da to je večji problem za koalicijo. Torej, kaj imate pravzaprav misli? Bi moral premier razmisliti tudi o ministru Mramorju? Dejstvo je, da je upravljanje državnega premoženja v tem času očitno na dnu. Ne gre samo za zgodbo za nadzornik oziroma ne več nadzornik Ljubljanske banke, gre tudi za zgodbo o Alpini, tudi mogoče o Cimosu in to je trenutno tisto, kar nas more kot državljanje najbolj skrbeti, zato ker če pogledamo samo sistem bank, smo državljani, ker to je naš denar, vložili v konsolidacijo bančnega sistema več milijard evrov. In če dobro razumem, če so nam dostopne primerne informacije, vidimo, da je SDH predlagal in imenoval v nadzorni svet Ljubljanske banke ljudi, ki so imeli v času, ko nastavila bančna luknja, pomembne funkcije v širšem sistemu Ljubljanske banke. Ne? To je samo po sebi verjetno nehigijensko. Dobro, da je tudi Evropska centralna banka tista, ki te stvari mora pogledati in sedaj lahko gotovimo, da je bila narejena huda napaka. Se pravi, bi moralo vodstvo SDH oditi in ali če ne, je odgovoren za vse skupaj minister? Na podlagi trenutnih informacij lahko samo, in to ugotavljamo socialni demokrati, da je bila narejena huda napaka. V nadzorni svet Ljubljanske banke so bili predlagani nekompetentni ljudje z stališča suma njihove vpletenosti v bančne posle takrat, ko je bančna luknja nastajala. In to je tema, o kateri bi smo morali mogoče več pogovarjati kot ministrici Julijani. Ampak niste odgovorili na vprašanje, kakšna je odgovornost ministra Mramorja? Sam, kakor tudi stranka, predvsem pričakujemo dodatne informacije. To, kar se je dogajalo v petek, smo spremljali preko medijev. Dogodilo se je tole, da so trije nadzorniki, ki so izvirali iz vrst sistema Ljubljanske banke, odstopili te nadzorniki, niso se tam pojavili sami od sebe, nekdo jih je predlagal in predlagal jih je SDH in v nadaljnjih dneh in tednih pričakujemo resnično poglobljene informacije, kajti to, kaj se je zgodilo, je fiasko upravljanja državnega premoženja. Informacije, ne vem, od Mramorja, od Cerarja, od koga? Od vseh pristojnih. Kot prvo, znano mi je tudi to iz medijev, da bo še ta teden očitno srečanje uprave SDH-ja za svojimi nadzorniki in potem verjetno dobimo kakšne informacije tudi na vlado. Potem pa se bomo opredeljevali naprej, kdo je kriv za ta fiasko, ki se je dogodil. Pa tako vodstvo SDH še lahko zaupamo državno premoženje? Kljub vsemu, dajmo kot prvo počakati, da dobimo primerne informacije iz nadzornega sveta, vendar je to tema, ki je bistveno bolj pomembna, ker tu gre za milijarde našega premoženja, kakor mogoče to, kar se sedaj dogaja okoli kulturne ministrice. Ampak sklep vlade pa pravite, da je zakonit in se strinjate s tem sklepom vlade, to je mečkano čuden, no? Ker veliko stvari, morda tudi tistih, ki naj ne bi smele, zdaj pade na kulturno ministrstvo. Dejstvo je, da vlada mora delovati kot celota in da dejstvo je, da imamo v Idriji kulturni spomenik, vključno z rovi, ki zaliva voda, to je nevarno tudi za prebivalce tam in to vodo je potrebno odstranjevati in denar za odstranjevanje vode v rudnikih je na razpolago in potem je potrebno to izpeljati. Torej, tam se gleda predvsem na to, da se omogoči normalno življenje, pa tudi varnost občanom, ki so doma v Idriji.
Pa se vam zdi smiselno, da ministrstvo za kulturo v prenesenem pomenu črpa vodo iz teh rudnikov? Sam spoh ne gledam tukaj kot na ministrstvo, ampak kot na vlado. V vladnem, torej državnem proračunu denar za črpanje je in vlada je pač tista, ki to mora zagotoviti. Kako daleč ste pripravljeni glede SDH-ja? Pravite, treba je pojasniti, treba se pogovoriti, treba se je... Kaj, če se ne boste pogovorili? Ja. Mislim, če ne boste našli rešitve in odgovornih? V tem trenutku je predvsem pomembno, da vsi skupaj ugotovimo, da se je zgodil fiasko. Torej, za strani SDH-ja so bili v nadzorni svet Ljubljanske banke predlagani ljudje, ker saj sum obstaja, da so bili pomembni ljudje v Ljubljanski banki ali sistem Ljubljanske banke takrat, ko nastala velika bančna luknja, ki smo jo pokrivali vsi iz naših v bistvu iz naših proračunov, osebnih proračunov, saj državni proračun je naš proračun. Zato je potrebno sedaj pridobiti informacije, kako je do tega imenovanja sploh prišlo, na podlagi česa so se tako odločili, kakor so se odločili in na tej točki potem ne smemo obstati. Ne bi želel govoriti vnaprej, kaj bo, ko bo. V tem trenutku lahko povem samo, da kot socialni demokrati ocenjujemo, da je dogajanje okoli nadzornikov Ljubljanske banke, da je fiasko in da v tem trenutku pričakujemo prve informacije, uradne. Ni pa vodstvo SDH upravičilo vašega zaupanja, ki ste jim ga v začetku podelili? Vi poznate, da ko je bilo imenovano novo vodstvo SDH, to vodstvo tudi v širši javnosti ni imelo enoznačne podpore. Bili so ljudje, ki so ga podpirali in tudi mnogo ljudi, ki ga ni podpiralo. Socialni demokrati smo se takrat odločili, da želimo videti rezultate, torej da se ne bomo opredeljevali vnaprej, ampak da želimo videti rezultate. Zato smo pa toliko bolj sedaj pozorni na ta fiasko, ki se je dogodil z nadzornik Ljubljanske banke.